Snimam. Živio kod Živesta, Neđa Dlović sam jaz. Dao sam mu mečkan na brzinco. Opisu kako preživeti kod žrtav mikrovalovnih napadov, kod žrtav organiziranega zalezovanja, kod žrtav elektrotrpinčenja na daljavo, v bistvu vseh možnih načinov, ki obstajajo. Vas bom malo popelil po teh zadevah. Imam tudi skupino Targeted Individuals Balkans na Facebooku, kjer je ogromno žrtev iz sveta, tudi iz Slovenije in iz Balkana. In delimo mečkan izkušnje kot žrtve tovrstnih napadov in tam se tudi malo pogovorimo in izpostavljamo načine, iz kjer se pol tudi da videti kakšne mogoče izhodiščne točke. Če ne nič drugega, vsaj tist, da se preživi dan po dan, čim lažje, kakor se le da v teh težkih terorističnih zločinih na človeštvo, ki se trenutno odvijajo. Za sam začetek, da bi ublažil recimo bolečino, moč, elektromagnetnih sevanj, napadov, mikrovalovnih napadov in vsega tega skup, je dobro, da veste, da se da telefon dati 4G ali pa iz 5G na 3G v nastavitvah. Saj tako zmanjšate moč uporabe najhitrejšega interneta, s tem zmanjšate tudi sevanje na telefonu, katero pač upijate skozi nanopore, kar bom tudi ene druge priložnosti malo bolj razložil, te nanopore se jih da pa tudi pogledati na internetu, upišite v Google nanotehnologies, nanopore in podobno in vam bo zihar nekaj ven vrgal, imate tudi med slikam brošurce in tako naprej, ka vam malo bolj potanko razloži, kako ta zadeva poteka. Nekje mora biti tam tudi omenjen virus Morgellons in take zadeve, ki je nanovirus in se zdaj pojavlja za širšo javnost v bistvu v Ameriki se že nekaj časa govori o njemu, pri nas se pa tudi zdaj že pojavlja, počas sem videl na nekih straneh in tako naprej. Tako da tukaj greste v androidnem telefonu. Greste v ikona nastavitve. In potem v nastavitvah greste na povezave. In pa imate takole. In potem v povezava greste na mobilna omrežja. In v mobilnih omrežjih vam vrže omrežni način 3G. Pri meni je že. Kdor pa nima, če ima LTE ali pa 5G, zdaj že v bistvu vo LTE ali nekaj tazga, pa ne si predstavlja na 3G. Dost hiter prenos podatkov je vse za tiste uporabnike, ki nimajo nekih ogromnih potreb za vleč kakšne ogromne datoteke preko interneta dol. V tistem primeru, če se pa kdaj zgodi, da morate, pa zadevo prestavite na LTE. Ali pa na Wi-Fi, ne, kar je pa še najboljši in za vleč dol razno razne datoteke. Zdaj pa
Za domača omrežja, kjer so pa optični kabli, pa potem na Wi-Fi-ju, tisti je pa še majčkam bolj nevarno, ne? Zaradi tega, ker so ogromni prenosi in ogromna mikrovalovna sevanja se lahko zgodijo z tistih Wi-Fi naprav. Doma, kjer imajo ljudje prenosa po 500 megabajtov, 500 megabitov, 500 megabitov ali pa giga, giga in tako naprej. V glavnem, itak, že to je sumljivo, da ima vsak Wi-Fi svoj kanal za vojsko. Tako da je jasno, da je to neke sorte orožje, ne? Potem na iPhonu. Na iPhonu greste pa isto settings, ikona nastavitve. Potem pa greste na iPhonu greste na slabo se vidi tukaj, ne? Na iPhonu greste na mobile data, pa imate od zgori mobile data options in imate voice data in tam imate spet takole na izbiro. Slabo se vidi. LTE 3G ali pa 2G in od spodaj možnost, da se VoLTE vklop in date tudi tukaj na 3G. In na ta način v bistvu omejite dostop prenosa podatkov na vaš aparat, kar v bistvu omejite tudi možnost sevanja večjega na aparat, tudi pa malo zmanjšate internetno hitrost na aparatu. To je tisti del, kjer nam oni ponujajo hitrejši internet, nam ne povejo pa s tem hitrejšim internetom, kakšne so lahko posledice na človeka in na njegovo zdravje zaradi ogromnega mikrovalovnega sevanja. In te radiacije na človeka. Tukaj se odzadi dogaja marsikaj, lobisti imajo ogromne plane odzadi in delajo se tudi bolezni za farmacijo in tako naprej, vse prek teh telefonov, zaradi česar tudi toliko povečano število bolezni v svetu, tumorjev, rakov, multipla skleroz, Parkinsonov, Alzheimerjev in tako naprej. Že zaradi varnosti potrošnikov bi oni mogli na te škatle, kjer prodajajo telefone, ljudem gor dati napisati kakšno številko kakšnega servisa 24-urnega, v primeru, da ljudje zaznajo prekomerno sevanje, prekomerna sevanja, prekomerno Wi-Fi izpostavljenost in tako naprej. Za varstvo potrošnikov bi mogle biti neki varstveni ukrepi od strani prodajalcev teh telefonov oziroma proizvajalcev. Ampak in da bi ljudje opozoreni, da v bistvu s sklenitvijo aneksa imaš tudi pri sebi kemično orožje, kar dejansko to je. Ampak ljudje se ni osvestali v tej smeri, najbrž namerno, zaradi tega, kar se danes vse skupaj dogaja, kakor so targeted individuals, ki so mučeni z mikrovalovno tehnologijo prek svojih telefonov, kjer jim se bere misli prek teh smart aparatov, katere so kupali. V bistvu postaneš sužen, tako rečen, dobesedno.
svojega aparata, katerega plačuješ, on te pa lahko košta zdravja, bolezni in tako naprej. Tako da bom zaradi tega še ene par stvari izpostavil. V primeru, da postanete ta targeted individual, individualna tarča oziroma ciljna tarča policije, vlade, obveščevalne službe, vojske in njihovih najbrž Murder for Profit kluba, kater za mehne denarce trpinč žrtve mikrovalovnih hudodelstev, jih preganja, zalezuje, muč, straši in to traja vse do končnega cilja, da se žrtev ubije ali mentalno spremeni, onesposobi za normalno življenje, da kot tak tudi ne bi mogel biti verodostojna priča na sodišču ali pa karkoli. Splošno znano iz Amerike prihajajo informacije, da so to vrste metode koristili tako imenovani iluminati v namen okoriščanja, da so kradli ljudem pesmi, da so kradli, prevzemali raznoraznim pevcem ideje, poslovne ideje, kakšnim poslovnežom in tako naprej. Kar se danes nisem mogel osebno udeležiti zaradi problemov s prevozom snemanja z direkt v društvu, vam opozarjam od doma in sem pripravil za to od doma, da se vam oglasim. V glavnem, navodila za preživetje, surveillance issues, Paul Byrd, bi si mogel vsak državljan prebrati, da bi vedel, na kakšen način delujejo te nepridi pravi in hudodelci, organizirana kriminalna hudodelska združba, državna tajna, hekerska, specialna tajna, v bistvu delujejo na več načinov, niti en ni prijazen človeku, niti ljudstvu. Potem tako, telefon na 3G smo že rekli. Pametno gibanje z ustavljanjem na varovanih območjih, to pomeni človek, ki je napaden in človek, ki ni napaden, pa da ne bi postal napaden, je vsem dobro, da mečkan, glede na to, da se nahajamo v 21. stoletju, kjer se govori o agendi 21, agendi 30, se pravi, to so višji plani depopulacije, višji plani delovanja v nekih vojnih programih nad civilnim prebivalstvom globalno. In glede na to bi bilo dobro, da vsak prebivalc se zaveda, kje se nahaja, da živimo trenutno v tretji svetovni vojni. Že 1.1.2021 se mi zdi, ali 2022, ne vem točno, meni se zdi, celo 2021 je bila že brošura na Facebooku prva, ena med prvimi slik, ki se je delila na Facebooku, je bila WW3, World War 3. Se pravi, tretja svetovna vojna. In tretja svetovna vojna je v poteku, sem se ljudje ne zavedajo, ker je najbolj hinavska, deluje s prikritim tehnologijami, s prikritimi metodami in načini, ki so jih razvijali Mossad, CIA in razno razni drugi, zadnjih Mi-5, Mi-6 in tako naprej, zadnjih 100 let, skrb znanstvenostjo in napredkom znanstvenosti in psiholoških igric. Zadnjih 100 let so razvijali metode in načine zastraševanja človeka, uštric z naprednostjo tehnologiji, informacije in tako naprej, da točno vejo, kako delovati na človeku na daljavo, kako ga strašiti in tako naprej. Tako da pametno gibanje z ustavljanjem na varovanih območjih, se pravi, dobro se je premikati po dnev od 7 zjutraj do polet do 9-10 zvečer, po zim že malo prej, ampak dokler so še promet na cesti in tako naprej, čim manj se gibljati po zakotnih prostorih. Jaz osebno, odkar sem napaden, sem nehal hoditi po gozdovih, mem voda, mem rek, kar sem tudi izpostavljal, da se ve, da je prišlo do ogromno enih utopitev,
v samom začetku teh katastrofalnih dogajanj globalnih, da kar se tudi opozarjal ljudstvo že leta 2018, 2017, 2018, 2019 si izpostavljal njihove načine in metode na Facebooku. Ogromno enih objav mi je bilo tudi omejenih, ravno zaradi tega, ker sem ljudi opozarjal, da varno, kako da varno živijo. V primeru, da vas policija zaustavlja po noč, nekje na neki temni cesti in tako naprej, vaša državljanska pravica ustavna je, da se ustavljate na varovanih območjih. Se pravi, če treba 5 km, da za vami vozijo, 10, 15, nima veze. Imate pravico odpreti okno in rečete, gospod policaj, jaz se bom ustavil na varovanem območju, ne bom se ustavil v tej temi, to je moja državljanska pravica, ustavna in prosim, če pelete pred mano ali pa za mano, kakorkoli, sam ne smete se ustaviti. Pelete se do naslednjega Petrola recimo ali pa OMV-a, ki je odprt ali pa kjer je vse pod kamerami, nasvetljen, kjer po možnosti še kaj ljudi, zaradi tega, da niste sam z njimi, ker lahko tudi uletavajo v razno razne sisteme in brišejo kamere in brišejo vse te posnetke, ali pa oni vzamejo posnetke, pa izrežejo, da se nič ni zgodilo na tem mestu in tako naprej. Ljudje so v nevarnosti in tako je treba živeti, če hočete preživeti. Skrbite za svoje otroke, vedno, vsako minuto, gledajte, kje so. Če vam po pravici povem, na žalost, da so otroci niso varni niti v vrtcih, niti v šolah, že v porodnišnicah ne. Tako da bi bilo, če se mene vpraša, najbolj, da bi ženske spet rojevale doma. Programi za meritve teh Wi-Fi izpostavljenosti ali pa sevanja, tudi dobite na trgovina Google Play Store. Nekatere so plačljive, nekatere so zastojne. Za orientacijo pa da si malo zmerite, da vidite, če se kaj dogaja na vaših aparatih. Potem večkrat lahko tudi pogledate na Google pomen teh meritev in kakšne so varnostna merjenja že izmerjena za določeno internetno hitrost, koliko sevanja pušča na kvadratni, na kubični meter in tako naprej. Snemanje in javno izpostavljanje, se pravi, če se vam kaj tazga pripeti, postanete žrtev, zaznate simptome, je dobro, da se posnamete, dobro, da stopite v kontakt žrtvami, kakor sem jaz, ali pa kakšna druga žrtva, če jo mogoče poznate, ali pa če jo srečate na internetu, ponovno se označujemo z TI krajšavami na Facebooku, in imate tudi skupine Targeted Individuals, moja osebno je Targeted Individuals Balkans, tako da dobrodošli, še enkrat. Tudi druge skupine Targeted Individuals so na Facebooku, kjer isto se pogovarjamo z žrtve iz celega sveta. Če je le možno, da pridete v medije, krasno, jaz nisem uspel v 5 letih, hvala Bogu za društva, kot so Belis in tako naprej, OPS in ostali po Sloveniji, da govorijo o teh stvareh, kaj ti drugač bi bile žrtve totalno zasenčene in samo še lažje in večje tarče. Potem povezovanje z ljudmi istih oziroma podobnih simptomov, to sem že povedal, in v bistvu teh taktik napadanja, ne, če zaznate simptome, da vas nekdo zalezuje, da vam nekdo krade non-stop neke stvari, da vam zmanjkujejo predmeti, da vam praska avto, da vam lukna gume, da vam, ne vem, avto kar na ovinku ugasne ali pa kaj tazga, imajo tudi to možnost, da se iz satelita povezujejo z vozilom, sploh teli zdaj tanovi, ki imajo vsi računalnike noter, v bistvu se povežejo z njimi kot s svojim vašim smart telefonom in ga hekajo, tako lahko hekajo tudi avto. Ženske ne bodo zelo previdne, kje hodijo po noč.
s kom se dobivajo in tako naprej, zaradi tega, ker se dogaja tudi posilstva, ugrabitve, in otroke se ugrabla in tako naprej. Tako da bodite še posebej pazljivi na to, zaradi tega, ker ta hudič nikoli ne počiva v bistvu in vedno deluje v sklopu tega novega svetovnega reda, zastraševanja in tako dalje. Za kar bom tudi probil pridobiti en prispevk enega patra iz Rima, kater javno govori, kako ne bi za temi zadevami stal masoni, masonski iluminati. In da globalno vršijo, financirajo v glavnom in podpirajo tehnološko, ker so oni razvili te tehnologije, tehnološko podpirajo napade na civiliste v smislu tega satanizma, ali kaj jaz vem, širjenja tega satanizma, da zlo hodi po zemlji in tako naprej. In preko NATO obveščevalnih služb, policije, farmacije, vojske, medijev, furajo to tretjo svetovno vojno. Nedžad Lović, zaenkrat je to. Lep pozdrav.